A ti misliš, da folk ve, kaj je 20. februarja v Celju? Ej, ne vem, mislim, da ne vejo. Dej povej. Drugače gremo 20. februarja kvalifikacijsko tekmo proti Latviji ob 18.30, tako da lepo si vabljeni. Gimnazija Celje Center in če hočete videti lepe punce in dobro košarko, pridite navijati za nas! Slovenija! Slovenija!